Dobar dan. Upam, nek čas se že nismo videli. Upam, da ste dobro, da uporabljate znanje, ki ste ga pridobili. Zdaj bom samo en kratek video posnel še, da gremo malo čez, da smo obnovimo znanje, da si lahko video kadarkoli ogledate in da obnovite znanje, pač kadar vam je na voljo. Sem vam potem še vedno na voljo, še vedno me lahko pokličete. Če bo karkoli narobe, če bo trebali kakršnokoli pomoč, se lahko slišimo, tako da jaz mislim, da tukaj ne bo problema. Zdaj bom pa samo jaz delil zaslon, pa boste pač šli čez naš Google Meet, da boste videli, kako to deluje. Da malo obnovimo znanje, pa da se čez, evo, da bi moglo samo deljenje zaslona delati. Se pravi, pridemo na Google Meet, meet.google.com, tukaj imamo ta naslov. Morate biti prijavljeni v svoj Gmail naslov, to vidite tukaj. Če bo tukaj napisalo, da se morate prijaviti, se prijavite, drugače pa če bo tukaj napisalo vaše ime, pa vaš elektronski naslov, pomeni, da ste prijavljeni. Ko želite sam sestanek nov kreirati, kliknete tukaj na nov sestanek. Če ponovimo, ustvari sestanek za pozneje, to je, kadar delate sestanke za nek točen določen datum in točno določeno uro. Če hočete pa takoj začeti, lahko kliknete začni takojšnji sestanek, se začne nalagati. Evo, in sestanek je že noter. Pa pol lahko dodajate druge osebe, kliknite, če pač hočete povabiti prijatelja, prijateljice noter, kliknite dodaj, upišete malo naslov, tukaj že imamo tisto, kar smo mi probavali, teh naslovov jih imam jaz malo več, lahko date pa tukaj in popišete en naslov, kliknete povabi in ta oseba dobi na svoj elektronski naslov povabilo na ta dogodek. Evo, povabilo je poslano, vam napiše in čakate, da se pridruži. Sam, tukaj imate ikono, da vklopite kamero, tukaj imate ikono samo, da vklopite mikrofon, se pravi, tukaj vedno preverite, ali so vse stvari vklopljene oziroma izklopljene, odvisno, kaj si želite, sredinskim pa isto, ko na telefonu, prekinete svoj klic. Potem vas pa upozori, da ste zapustili sestanek, ali se hočete iti nazaj v sestanek, če kliknem, da hočete iti nazaj, vam bo pokazalo, vam bo povedalo, da ste se nazaj pridružili in vstopite nazaj v sestanek. In ga spet prekinem, gremo nazaj na začetni zaslon, pa tlele, če pa vam tu pošle po mailu povezavo ali kodo, jo opišete sem notri, zdaj, če bi recimo bila to veljavna koda, bi kliknil pridruži in bi se pridružili sestanku. To kodo pa ponavadi tam, ko kliknete pošli e-mail, sicer imate že povezavo, da kliknete samo na povezavo, ampak če slučajno ne bi kaj delalo, lahko še s tisto kodo, ki ste zdravo povezave dobili, kliknete noter. Pa če pa kliknem, ustvari sestanek za pozneje, tako da je neka povezava, jo dobite in tako gre, če pa hočemo, pa to povezavo dobite, si jo lahko shranite ali pa jo pošljete, pa reče, dobimo se čez eno uro na tej povezavi. To je tako mišljeno. Če pa hočete za točno določen čas, je pa ta tretja, določi razpored v Google kalendarju in vam odpre, se pravi, napišete naslov, sestanek, srečanje, pač karkoli imate. Izberete datum, recimo, da bo tu četrtek ob 11, izberete uro ob 11, čas trajanja je tukaj, avtomatsko je čas trajanja 1 ura, lahko damo, da bo čas trajanja 2 ure, ali pa 3, ali pa mislim, da je omejitev na Google Meetu 4 ure. Časovni pas, verjetno imate že računalniško naštemano na slovensko-srbski, kar je isti. Če slučajno tukaj, recimo, da vam kažem na računalniku, odspodne kako drugačno uro, bote osredpočeni, da izberete čas, v katerem smo mi, zato ker če premaknemo in bomo hoteli naštemati, ne vem, na
na 11. uro pa bomo što imali američki čas, se nam bo dogodak lahko začeo 6. jutri, recimo. Tako da, gledamo, samo, če dogodak traja ves dan, kliknete ves dan, če se ponavlja, če recimo hočete dogodke, da se vsak četrtek dobite, vsak teden, vsak, da se do četrtki dobivate, kliknete tedensko in vam bo ustvaril v kalendarju vsak četrtek dogodek ob 11. Lahko se letno, se pravi, vsak 6. maj se dobimo, se pravi mesečno, prvi četrtek v mesecu, lahko se to zamenja, vsak dan v tednu pomeri, pa si lahko odločite, kukrat se to novi, ali je to naslednje tri četrtke in tako naprej. Tako da, to je ikona, ki da so postoji na miru, lokacijo, če hočete, ponavadi je ta lokacija, pač ker se dobimo na Google Meet online, če pa hočete dodati lokacijo, pa tudi GPS recimo najde in lahko izberete, tudi počuje. Tle vas vpraša opozorila, se pravi, da dobi e-pošto 10 minut pred dogodkom, lahko napišete 60 minut, pa bo 1 uro pred dogodkom prišlo in kdaj naj bo to obvestilo na telefonu. Če je prijavljena na telefonu oseba v svoj Google račun, dobi še ure pred dogodkom obvestilo, recimo. To lahko spreminjate po želji, lahko spreminjate ure, lahko dni dodate, lahko če kliknete dodaj obvestilo, lahko naštimate, da dobi e-pošto, pa kliknete ena, pa kliknete dan, se pravi, dobi e-pošto en dan pred dogodkom, pa dobi eno uro pred dogodkom, pa bo še obvestilo na telefon 10 minut pred dogodkom, tako da dejansko noben ne more reči, da je pozabil. Tu vas sprašuje, kako naj vas označi, recimo lahko si naštimate, da vam označi, da ste med dogodkom zasedeni in potem, če ste zasedeni, vam javi, vam lahko, odvisno od nastavitve telefona, vam lahko že avtomatsko zniža tone ali pa tako avtomatske SMS-e pošilje, da ste zasedeni in tako naprej. To je pa spet odvisno od samih nastavitve telefona. Potem imate opis, če gre, ne vem, za srečanje, lahko napišete redno srečanje ob četrtkih, ne vem, napišete dogodek, lahko dodajete slike noter, če imate kak dnevni red, recimo za, da imate neko srečanje, pa je dnevni red na srečanje, ga lahko kliknete moj disk, poiščete, kje je ta disk, če kliknete na laganje, lahko enostavno, recimo, da se teko najdete na računalniku in jo samo z levo tipko držite in jo premaknete, dodate noter, kliknete na loži in vsi, ki bojo dobili vabilo za srečanje, bojo hkrati dobili tudi do teko. Potem, ko smo vse to končali, gremo na dodaj goste, se pravi, imate e-maile vseh gostov, jih dodate, vseh tisti, ki želite, da pridejo in potem se vam tlele, kdo vse je noter, dodate, mislim, da lahko do 100 oseb, tukaj da imate pa nekaj lufta, koga dodajo. Dovoljenja za goste, če hočete, da povabijo, da bo vila pošljajo še naprej, recimo, če nimate vseh elektronskih naslovov, pa rečete, ej, ja, lahko ti pošljaš urmu, se pravi, da se to pluka in da vidijo, kdo vse je potrdil, da pride, lahko pa tudi klukate in vidite samo vi pa noben drug. Če pa hočete recimo, da še kdo ureja dogodek, pa kliknete to in recimo vsak, ki je povabljen, lahko tudi zamenja fotografijo, prilogo, opis in vse spremeni. Pa če jaz posvetujem, ampak po želji. In ko ste vse to naredili, kliknete shrani, in dejansko imate kalendar in evo, v četrtek ob 11. dnevnih imamo mi kalendar, vsa pravila so tukaj napisana. Tudi tukaj se vam pol napiše, kdo vse pride. Jaz sem dal dogodek, kjer ni noben prijavljen, ampak če ste karkoli narobe pred dogodkom naredili, imate tlele svinčnik. Ta svinčnik pomeni, da lahko sam dogodek spremenite. Če bi dogodek radi izbrisali, kliknete tle, če hočete pa vsem gostom še enkrat poslati e-mail, pa kliknete to na pismo, kliknete pismo, dodate vse naslove noter, sporočilo,
in pošljete vsem gostom še eno pač email, ki ga vi kreirate. Jaz bom pač dogodek zbrisal, tako da kliknem samo na izbriši dogodek, vpraša vas, kjer dogodke boste zbrisali, če ste zaštemeli tam, ne vem, da bo dogodek vsak četrtek, potem klik, pa če hočete vse dogodke zbrisati, kliknite vse, če hočete pa sem današnji dogodek zbrisati, pa kliknite v redu in evo, dogodek zgine in to je to. Zdaj bomo šli pa sem pogledati, če gremo na takojšnji zastanek, da pregledamo še, kako se delijo zasloni. Se pravi, je pa tlele ikona predstavi. Pa mogoče še prej, preden tu začnemo še osnovne stvari, kliknete tukaj na ta dva strička, vam pokaže, kdo vse je trenutno prisoten. Če kliknete na ta zvezek, vam pokaže vsa sporočila ali pa lahko vi pišete sporočila. In če kliknete na to ikono, lahko rišete, ne vem, nove table in uporabljate table. Tako da sem te osnovne, vidite, kaj se zgodi. Tle lahko tudi tukaj, recimo, če kdo pravi, da ni dobil novega maila, pa vaš dogodek že teče, kliknete dodaj osebe in ga še enkrat povabite, recimo, in kliknete pošlje poštno in dobi ponovno obvestilo in rečete, dej, poglej zdaj, če si dugo. Če hočete še komu drugom dodati, lahko tlele dodate vsem, kliknete, ga povabite in spet pride na online. Tako da, to če recimo ste na robe opisali kak mail ali pa napačen mail poslali, kar se je tudi že nam zgodilo, če se spomnite, potem na tak način lahko hol hitro te stvari rešite. Ok, zdaj gremo pa še za samo predstavitev oziroma deljenje zaslona. Če kliknete predstavi, vaš celotni zaslon pomeni, da bo delilo z vsemi ostalimi vse, kar vi delate na zaslonu. Se pravi, če jaz zdaj to naredim, bo vidno vse, kar je na mojem zaslonu. Če kliknem samo okno, bo samo tisti program, ki imam trenutno odprt oziroma, ki ga, če je to PowerPoint, kliknete okno, in vam bo lahko PowerPoint, boste delili samo PowerPoint in bo videli samo PowerPoint. To, če vi odprete vmes drugo okno, bo še vedno delilo samo PowerPoint. Lahko pa delite zavihek in izberete recimo, če imate to, kar smo delili recimo YouTube in če odprete YouTube kanal, ali pa želite deliti en video, se vam pojavi tle YouTube, izberete YouTube in kliknete skupna raba, in bo delilo sam YouTube kanal, pa bote lahko predvajali video, vsebino, glasbo, karkoli bote želeli. Če hočete pač prekiniti, bote lahko nazaj ustavi predstavitev, klikate nazaj za ta zavihak, ali pa enostavno skenstate YouTube in vam bo ugasnila tudi samo predstavitev. Tlele imate še par urodij, se pravi tabla, spremeni postavitev je, da vam razdeli, koliko vidite, recimo, če hočete več ljudi videti naenkrat na ekranu, pa je tlele recimo 16 ljudi, lahko naštemate 49 ljudi, to so taki mehni okvirčki, da jih gledate vsakega posebej, ali pač si odločite sami, koliko boste videli. Spremeni ozadje, lahko si spremenjate ozadje, lahko date sliko po želji ali pa izberete ozadje, pa vam bo zamenjalo ozadje. Evo, recimo na tak način. Tako, imate to opcijo, potem pa imate še tlele možnosti za podnapise, tu pa ponavadi, če se pogovarjate o angleščini ali pa nemščini, ki so taka svetovna jezika, sama umetna inteligenca prepozna vaše besede in celo podnapise daje, v slovenščini bo pa to podomač povedano ena taka veliko skropocala, tako da vam odsvetujem, da se to uporabljate. Tako da, ko je pa zadnji, recimo še tlele nastavitve, če vam zvok ne dela ali pa kaj, rečete, dej klika na nastavitve, pogledajte mikrofon, recimo notranji mikrofon, ki ima vsak računalnik, naj naštima na mikrofon, zvočniki, kliknete na video, recimo, da je kamera, da dovolite, da je kamera vžgana, ko hočete zaprt, kliknete na tlele na X in to je to. Tako da, slučajno, če komu kaj ne dela, da ga pošljete na nastavitve, pa vidite, da ima označeno, včasih kamer ni imamo označeno ali kaj podobno, te stvari puste na miru, ko niso in ko želite pa zaključiti sam sestanek, kliknite
zapusti klic, kliknete in to je to. To je cela umetnost, smo se sami naučili, da res ni nek bav-bav. Ful obvladate že te nove tehnologije, tako da jaz nimam dvoma, da tudi naprej boste znali normalno delati. Se pravi, kot sem rekel že na začetku, če bo karkoli problemi, če bi še kako uro se dobili, da bi še kaj ponovili ali pa obnovili, me pokličite, pa lahko tudi takrat rešimo, pa takrat pa se vidimo, pa želim vam lep dan še naprej.